Aleš, to ni prva serija, ki jo ob večerih spremljamo na Pop TV, v kateri ste tudi vi. Povejte, zakaj so gledalcem te serije tako ljube, ki jih spremljajo vsak večer, ki se družijo z vami? Ja. Ne vem, jaz mislim, da je ključno, da pri slovenskih serijah prepoznajo naše slovenske okoliščine. To je glede slovenskih serij. Res pa je, da so priljubljene tudi tuje serije pri nas, ne? Da ljudje veliko gledajo to. Tako da zgleda, da je to en fenomen sodobnega časa, da se ljudje umikajo pred ekran v intimnost svojega doma in gledajo dolge, dolge zgodbe. Dolge, dolge zgodbe, tako je. Videli smo vas v seriji, kjer ste snemali v Vipavi, potem ste bili v dolini reke Krke, pa ste bili v Goriških Brdih. Zdaj imamo malo drugačno kuliso. Povejte, a je to najboljša kulisa, ki jo imate? Kaj je tako malo, da ste na dopustu? Ne, nasprotno od tega. Nič nismo na dopustu, ker trdo, trdo garamo. Intenzivno delamo, hočem reči. Vsaka taka kulisa, ki je na nek način nova, zanimiva, je dražljiva. Tako da je ta zdaj najbolj navdušujoča v tem hipu, ja. Povejte, spremljamo serijo Skrita v raju. Kako bi jo vi opisali, o čem govori? Govori o težavah odraščanja in na drugi strani o težavah slovenskega zdravstva. Vsega pomalem. Se pravi, marsikdo se bo najdel, se bo lahko poistovetil. Ja, jaz mislim, da bojo ljudje prepoznali situacije, ki jih doživljajo na svoji koži, v naših družbenih razmerah. Kaj pa vaš lika, mi ga lahko malo opišete, v koga ste se zdaj prelevili? Edvard Steiner je kirurg, estetski kirurg, ki rešuje ljudi po operacijah, da lahko normalno funkcionirajo naprej. Človek z veliko empatije, čeprav je ustanovil prvo zasebno kliniko po osamosvojitvi v Sloveniji, ampak na katero sprejema ljudi tudi ne samo zaradi denarja, ampak zaradi težav, ki jih imajo. Človek, ki se, kako sodobno, bori proti privatizaciji v zdravstvu. Kaj je njegova posebnost? Kaj je bil največji izziv za vas kot igralca preleviti se v Edvarda? Največji izziv je bil Edvarda preleviti vame. Okay. Dobar odgovor. Kaj pa izzivi te serije? Predstavljam si, da je lahko marsikakšen izziv se pojavi tudi že sam zaradi snemanja zunaj, ob morju, pa vreme, sonce, vročina. Kaj je bilo tisto najteže mogoče? Včasih je težko na plus 39 stopinj obdržati koncentracijo, zadržati vodo v sebi, da ne gre skozi kožo ven. In potem imajo garderoberke ogromno dela, maskerke ogromno dela in prihaja do sušenja, kot bi nas obešali na štrik za perilo obešati. Snemate na relaciji med Novigradom in med Ljubljano. Povejte, kje je boljš? Zunaj ob morju, noter v studiju? Ja, v studiju so razmere bolj predvidljive. Tukaj je pa preprosto inspirativno okolje, ker je naravno okolje in je zmeraj znova kaj novega. Tako da obe plati sta v redu, no. V seriji spremljamo tudi te neke poletne simpatije, kampiranje ob morju. Povejte, kakšne imate pa vi spomine na najstniške simpatije ob morju? Lepe. Lepe? Seveda. So bile? Ja, kdo pa jih ni imel? Matej se je prej malo zataknil, ko sem ga vprašala, tako da je mogel malo pomisliti. Ampak sem videla, da ste se hitro spomnili. Ja, seveda. Dajte povedati, če zakaj komej čakamo, recimo pred začetkom te serije, zakaj komej čakamo, da se jo lahko ogledamo? Zakaj bo pritegnila gledalce? Jaz mislim, da bo pritegnila gledalce z res zanimivo zgodbo, z večplastnimi osebami, ki v njej nastopajo, s prepoznavnimi težavami iz našega vsak dana. Tako da mislim, da bo res zanimiva. Super. Evo, to je to. Najlepša hvala. Hvala lepa.